Mariborski nogometaši so zadnji test pred napadom na Ligo prvakov doživeli v domačem ljudskem vrtu, kjer so tokrat gostovali nogometaši Zavrča. Povsem spremenjena enajsterica Anteja Šimundža je imela težko nalogo, ki pa jo zanesljivo in suvereno upravila. Vse skupaj se je začelo že v prvem polčasu, po prvih dveh akcijah so vijoličasti vodili z 2:0. Tole je prvi zadetek iz 8. minute srečanja, ko je Salalić po desni strani prodrl v kazenski prostor. Lepo našel Damjana Boharja. Slednji pa je z močnim strelom pod prečko zadel za 1:0. Samo 6 minut kasneje pa so Štajerci vodili že z 2:0. Dar Vršič je lepo upravil svoj del naloge na levi strani, podal pred vrata, kjer je Luka Zahović zadel takole prazno mrežo. Mariborčani so še naprej pritiskali in do nove priložnosti prišli 2 minuti kasneje. Takole je sledil nov poizkus z kakšnih 6 metrov, le da je bil Bohar tokrat po podaji Luke Zahovića nekoliko premalo natančen. Prvo akcijo so si gostje pripravili šele po 20 minutah srečanja, ko je Lovro Cvek takole streljal z kakšnih 20 metrov. Samo 2 minuti kasneje je sledila nova mariborska akcija. Mitja Vilar je poizkušal z neposrednim strelom proti vratom, a za nas zgrešil levo vratnico gostujočega vratarja. Na to pa je sledila še ena priložnost mariborskih nogometašov. V glavni vlogi pa sta bila Mendy in Salalić, ki je sprožil, a je bil Ranilović na pravem mestu. Zadnja akcija v prvem polčasu pa je pripadla nogometašem Zavrča. Po lepi podaji Kelenca se je sam pred Handanovićem znašel Matjašić, a je bil mariborski vratar na pravem mestu. V drugem delu pa 5 priložnosti. Najprej dvakrat poizkušal Nikola Šafarić, na to pa so 3-krat zapretili še vijoličasti. Najprej je do strela prišel Damjan Bohar, ki se je priložno za strel takole izboril po tem leprodoru. Na to je sledila druga akcija v drugem polčasu in 3. zadetek na tekmi. Potem na nebeško visokem skoku Žana Filipa Mendija Mariborčani vodili že s 3:0. To je bil na koncu tudi končni rezultat, čeprav je v sodnikovem podaljšku po tej lepodaji Marko Stavares poizkušal strelom, a je žoga zletela preko vrat. Lepa popotnica mariborskih nogometašov pred povratno tekmo play-offa Lige prvakov, končni rezultat v Ljudskem vrtu pa Maribor Zavrč 3:0. To je bila dobra tekma, kontrolirali smo potek dogajanja, imeli posej žoge in se dobro gibali. Zmagali smo, to je najpomembnejše. Mislim, 3:0 je visok rezultat. Pride tak tekma, mislim, zgodi se take situacije. Vse to moramo delati na tem, da izboljšujemo svoje stvari, svoje kvalitete. Moramo biti lačni, da smo ambiciozni, tako da mislim, da... Definitivno nisem zadovoljen z današnjo svojo predstavo. Lepo je igrati tu, lepo je igrati pred Mariborovo publiko, vse, ampak definitivno naslednjič pričakujem več.